Vzpostavili smo operativno raven poveljevanja Slovenske vojske z vzpostavitvijo 3 operativnih poveljstev Slovenske vojske. Takrat je bila velika dilema, ali gremo v vzpostavitev operativnih poveljstev, ki so na nek način statične organizacijske oblike poveljevanja, ali pa damo to operativno poveljevanje bolj v roke brigadnim poveljstvem. Vendar opremljenost in usposobljenost in izurjenost pripadnikov Slovenske vojske narekovala drugačno odločitev, torej operativna poveljstva. This was a time when ministers of defense were frequently changed. Employing 5 different ministers of defense in a short time period had a major impact on the development of the armed forces. Slovenia had the opportunity to introduce itself to the alliance by organizing a large logistic exercise, the Cooperative Adventure Exchange, CAE 98. This exercise was followed by a tactical exercise of the Slovenian armed forces in autumn 2000. It was of a different dimension, but still important for the further development of the armed forces. Torej, vajo Odločen odgovor leta 2000 smo dejansko izvajali v realnem okolju, v realnem času, z realnimi silami, takšna kot pač je bila Slovenska vojska v tistem momentu. Še posebej je tisto obdobje zaznamoval velik upad interesa za služenje vojaškega roka. No in mene osebno je ta vaja dejansko prepričala, da Slovenska vojska mora narediti en korak naprej k profesionalizaciji, torej k profesionalnemu popolnjevanju Slovenske vojske. Vstopili smo v novo obdobje, kjer dodana vrednost ni v vojaški tehnologiji, ampak v vojaškem znanju. V Slovenski vojski smo ga skozi leta pridobili in utrdili toliko, da ga že znamo in tudi zmoremo posredovati tudi sosednjim vojskam. Vedno bolj postaje jasno, da so izkušnje rezultat dobrega dela posameznika in pa nas vseh skupaj. Izkušnje in kakovost našega znanja so se postopoma širili. V tem času se je postopno večalo tudi število naših pripadnikov v operacijah za podporo miru ter število vojaških predstavništev, ki so pridobivali nova vojaška znanja v tujini na skupnih usposabljanjih in vajah ter najvišjih vojaških šolah. Izkušnje in obseg ter kakovost našega znanja so se tako postopoma povečevali. Novembra 2002 smo dobili vabilo za članstvo v NATO. Leto pozneje smo se Slovenke in Slovenci za dvotretjinsko večino odločili zanj. Tako smo dodatno okrepili in utrdili naš obrambno-varnostni položaj. Hkrati pa se tudi zavezali, da bomo obrambne zadeve reševali skupaj in v korist nacionalne obrambe ter Severnoatlantskega zavezništva. Opustitev služenja vojaškega roka je samo eden od korakov profesionalizacije naše vojske. Proces profesionalizacije bomo zaključili do 2010. leta. Do takrat bomo poklicno opravljali svoje naloge, se modernizirali, kakovostno usposabljali in postajali še učinkovitejši. Naš cilj je, da bomo dosegli načrtovano stopnjo profesionalizacije in ustrezno stopnjo zmogljivosti. The purpose of the defense system of the Republic of Slovenia and of the Slovenian armed forces is to deter any attack on the country and to defend its independence, inviolability and integrity and its national interests. This purpose is also realized through the incorporation and active participation of the state and international security integrations on the basis of international treaties. Hence, the Slovenian armed forces assures the prevention of aggression of whatever type, an appropriate response to aggression if it occurs, military contribution to international peace, security and support for the system of protection, rescue and relief, and support for the other state bodies and public institutions in ensuring the safety and welfare of the citizens of the Republic of Slovenia. The Slovenian armed forces are composed of all members of the active and reserve components. The active component consists of professional Slovenian armed forces members, soldiers, non-commissioned officers, officers and uniformed specialists, and civilian personnel. The reserve component consists of citizens signing a contract on the service in the reserve component and, until 2010, members of the compulsory reserve. The Slovenian armed forces is organized as unified armed forces without being divided into services. It includes the following branches: infantry,
armored units, air forces, navy, artillery, air defense, engineers, nuclear, biological and chemical defense, and signals. The Slovenian Armed Forces comprises the following services: assigned services, information service, medical service, quartermaster service, technical and traffic service. The Slovenian Armed Forces will be divided into combat forces and combat support forces. In terms of capability of deployment, they are divided into deployable and non-deployable forces. The General Staff, as a body within the Ministry of Defense, is the highest military professional body at the strategic level. The Force Command of the Slovenian Armed Forces and the Doctrine, Development, Education and Training Command are subordinate to the General Staff. 2 brigades, specific units and the Combat Service Support Command are subordinated to the Force Command. Brigada Slovenske vojske je združeno-taktična enota. Sem poveljnik prve brigade Slovenske vojske, ki je namenjena za bojevanje. V brigadi se pripravljamo, usposabljamo, hodimo tudi na usposabljanje v tujini. Znanja, ki jih pridobivamo v tujini, uporabljamo pri usposabljanju svojih vojakov, podčastnikov in častnikov. Ta znanja ne prinašamo direktno v enote, ampak jih prilagajamo našim pogojem. V tem letu proslavljamo 15. obletnico Slovenske vojske. Kljub temu, v prvi brigadi Slovenske vojske imamo veliko nalog in izzivov. Enote brigade bojo pripravljene za obrambo domovine in za katerikoli operacijo, ne glede, kje bo ta operacija potekala.